Kako boste poskrbeli za varnost te 25 tisoč glave množice? Poglejte, Slovenci in ljudje smo ovce. Enega pa po enega v vrsto, pa lepo ščip, ščip karto in je stvar rešena, ne? Kaj pa s tistimi, ki želijo vstopiti brez karte? Samo moment. Bež, da te ne vidim, zgine! Sega bom v lovu, kar povejte. Tisti, ki bi radi vstopili brez karte? Lahko splezajo čez ograjo in ne tvegajo hud smrtonosen padec, ampak mislim, da so karte tako ugodno, pravzaprav zelo poceni, da se jim to ne splača. Odlično. Torej, pozivamo vse, da se nam pridružite po zelo ugodni ceni. Tudi nekaj bo za ston dano, ne? Res? Mhm. Ne dosti, bo pa kar nekaj. Zelo lepo. Recimo tam med 100 pa mogoče še kaj čez, da bomo dali. Pa popuste za upokojence ali večje skupine? Seveda. Tudi židovski popust je, ne? Notpadu live, 18. september. Več na notpadu.si.